Hvaljen Jezus i Marija, sveta vera vodi nam luč, materina beseda pa ključ do prave zvrčavne umike. Zato misli oblaženega škofa Antona Martina Slomška bomo pričeli vašo oddajo Pot poti dobri ljudje. V Mariborski nadškofiji lepo pozdravljam tukajšnjega metropolita gospoda Aloja Cikla, dobrodošli nadškof. Hvala in lep pozdrav vsem. Gospod nadškof, pred leti smo se srečali v župniji Vitanje, takrat verjetno niste vedeli, da boste postali nadškof. Kako se danes počutite v Mariboru? Gotovo je sprememba. Biti v eni župniji je kot biti v eni družini. Čeprav je tudi škofija župnija, ampak dosti večja.
sam po sebi se uvajam v to novo poslanstvo, ki je zahtevno, pa tudi odgovorno. Ravno sedaj v postnem času obiskujem župnije, eno za drugo. Letos sem si izbral Mariborski naddekanat, da bi tako župnijo za župnijo res spoznal, stopil vanjo, spoznal njihove radosti, pa tudi težave. Kajti, če hočem biti pastir, potem je prva stvar, da spoznam tiste, kateri so mi zaupani. In tako, ko gledam nazaj na to prehojeno pot od 25. aprila, ko sem prevzel na škofijo, do danes lahko vidim, da sem veliko stvari spoznal, ampak pred mano je še pa dosti neodkritega in tako me čakajo še velike naloge, da bi res začutil, da smo vsi mi ena velika sama družina in da sem k njim poslan, da jim pomagam na tej poti vere in iskanja Božje bližine. V oddajah Potpoti gledalci zbirajo goste. Z nami so ti gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, zato vas prosim, da nam poveste, kako ste po Božji milosti prišli do duhovnega in redovnega poklica in sedaj do nadškofa. Torej, vsak duhovni poklic ima svojo zgodovino, kaj bi rekel, vsak ima svojo pot, niti dve poti nista enaki. Torej, moja pot je pač, kaj bi rekel, po svoje zelo zanimiva, ker prvi klic sem začutil že tam v tretjem razredu, ko smo imeli ljudski misijon, takrat sta bila dva misionarja, in eden med njimi je bil pater Ludvik Jeza, jezuit. In ko smo imeli srečanje za ministrante oziroma za otroke, je on med drugim dejal, da je že star, da bo kmalo umrl in da je sigurno, da je nekdo med nami, tam nas je bilo 300, da je med nami nekdo, ki ga bo zamenjal. In takrat sem jaz v sebi čutil, prvi sem začutil, kaj pa če bi ga ti zamenjal, kaj če bi ti šel po njegovi poti. Ampak potem je bila misijona konec, misionarji so odšli in tudi ta klic je v meni, pač, kaj bi rekel, med drugimi stvarmi se je izgubil, ampak potem je prišel 8. razred, takrat sta bili pa dve stvari, ki sta me zaznamovali in sicer švarnice, takrat so bile ravno švarnice o duhovnih poklicih, kraljica duhovnikov in smo dan za dnem prebirali te, kaj bi rekel, zgodbe oziroma poti, kako se nekdo odločil za duhovni poklic in v šoli smo pa pisali šolsko nalogo, kaj želim postati. In jaz sem takrat v šoli napisal, da želim postati zidar in takrat je potem razrednik me poklical pa rekel, poslušaj, tole pa sicer jaz spoštujem poklic zidarja, ampak se mi zdi, da je bilo dobro, da greš v gimnazijo, da greš v srednjo šolo, pa potem na koncu gimnazije se boš lahko odločil, lahko si še vedno arhitekt, pa boš zidal in gradil. No in tako sem potem šel k našemu župniku in sem mu to povedal in potem sem šel v Maribor in tako sem potem pristal v gimnaziji. Ne. Potem v času gimnazije se ta poklic nekako bolj izostril in tako sem potem na koncu gimnazije se odločil, da stopim k jezuitom v njihov noviciat. In tako se je potem začela moja duhovna pot. Sem pa hvaležen jezuitom, ker sem iz tem odprl vrata. Torej, že v noviciatu sem šel za dva meseca v Rim, ker sem delal pri sestrah Matere Terezije s temi bolniki. Potem, po drugem letniku filozofije, sem bil eno leto v Torino, ker sem bil v našem kolegiju kot veroučitelj. Potem sem bil na študijo teologije v Rimu in 83. sem bil potem posvečen v duhovnika in sem poslali za kaplana v Ljubljano Dravlje, ki je bila župnija, ki je ravno gradila cerkev. Velika župnija, čez 20.000, res polna dogajanja in tega. Potem pa po 5 letih kaplanske službe sem jo poslali v Brusel na študij pastoralne teologije in tudi pedagogike. Tako sem se potem vrnil nazaj leta 90 in postal župnik. Potem pa, ko sem šel v zadnjo, torej tretjo probacijo, v to formacijo, ki jo imamo jezite na koncu naše, kaj bi rekel, predno izrešemo zadnje za obljube, je potem prišlo imenovanje za prvega veroučitelja na škofijski klasični gimnaziji in tudi potem prvega ravnatelja dijaškega doma. Tako sem potem tam preživel kot ravnatelj 2 leti, kot veroučitelj pa 8.
In potem po dveh letih, torej ravnateljske službe, sem prevzel tudi predstojništvo jezuitske greda 6 let in potem me je pot vodila v Rim, ker sem bil ravnatelj v kolegiju Rusikum 9 let, malo več kot 9 let. In ko je bilo vsega konec, sem rekel, zdaj pa čas, da se pa že malo, da se malo dahnem po vseh teh, kako bi rekel, nalogah, ki sem jih imel in je čas, da človek se malo umiri, malo odpočije, malo kaj preštudira in potem gremo naprej. Ampak ko sem bil ravno na tem, da grem na Malto, kjer sem imel pripravljeno to sobotno leto, je prišlo vabilo oziroma prošnje, če bi šel v Maribor, ker je bila taka, pač tukaj taka situacija, za 3 tedne malo pomagati, da vidimo, kje je pravzaprav problem, kakšna je realna situacija. In tako sem tukaj ostal 4 leta. In na koncu, ko smo prišli nekje do sporazuma z upniki, potem je kmalo prišlo to imenovanje za nadškofa, tako kot bi rekel, iznenada. Sam sem, ko smo prišli do tega sporazuma, sem že malo sanil, sem rekel, mogoče pa zdaj priložnost za počitek, ampak očitno ne bo počitka. Božja pota so drugače na človeški. Očitno, božja pota so vedno. Čeprav zdaj, ko gledam, vse, kar sem do zdaj delal, mi pomaga. Torej, vsaka stvar, ki sem do zdaj opravljal, mi pomaga pri tej službi, ki je, kako rekel, zahtevna in zahteva res eno široko spektar izkušnji in tega. In vsaka stvar, ki sem jo v življenju, kako rekel, do zdaj opravljal in se trudil, mi zdaj koristi, tako da ni bilo v stran vržena. Tako. Kako se pa spominjate domače župnije Nova Cerkev? Posvečeni ste bili od mariborskega pomožnega škofa dr. Jožeta Smeja, ki je tudi bil naš gost oddaje pod poti in oddaje, lahko gledate na katoliškem portalu RKC. Kakšne spomine imate na te dni? Torej, naša župnija je župnija, ker je bil Slomšek kaplan. Pomeni, da te stopinje, ki jih je Slomšek pustil, so še vedno žive. Sam se vedno z veseljem spominjam tega in tudi se mi zdi, da v župniji je še zelo prisotno to njegovo dvoletno bivanje med nami. Gre za župnijo, ki je velika, kaj bi rekel, pa tudi kar dejavna in razgibana. Sam sem pač v tej župniji bil ministrant v času prejšnjega župnika, tudi neka vrsta pomočnik, tako da, kaj bi rekel, se z veseljem spominjam tega, pa tudi zdaj sem, vedno sem ostal zelo povezan z župnijo, tako da je zame neka vrsta dom, kamor se rad vračam in se tudi počutim doma. Tako da sem vesel in hvaležen za vse, kar sem v tej župniji dobil in tudi kadarkoli pridem, sem tam doma. Lepo. Morda bi nam kratko predstavili mariborsko nadškofijo in koliko dekanij ima, koliko župnij zajema. Torej, mariborska nadškofija je približno pokriva 20% Slovenije. Ne? Gre za območje, torej, ki je kar zahtevno, torej, če vzamemo od Koroške meje dol do gremo potem do Ptuja in do Zavrča. Gre za zahtevno področje, torej 5 naddekanatov, ne? 143 župnij, zelo različni. Zdaj, ko hodim okrog, vidim, da kaj bi rekel, je zelo župnija, se loči od župnije. Torej, ma, kaj bi rekel, težko je najti neki skupni imenovalec, bi rekel, takole je. Ne? Ampak je vsak kraj, vsaka župnija ima neko specifiko, še bolj pa pokrajine. Ne? Če greš na Koroško, in so čisto drugi problemi, kot če greš, na primer, tjale v Konice, ali pa če greš v Bistrco, ali če greš na Ptuj, ne. Tako da teh razlik med nami je kar veliko, tudi, kaj bi rekel, materialno gledano je to področje, kar, kaj bi rekel, ni nekega ekonomskega, neke ekonomske baze, že sam Maribor vemo, kako koliko je bilo tukaj stečajev, koliko je brezposelnih. Ne? In tako da, kaj bi rekel, ko gledam nadškofijo, vidim tukaj kar, mislim, je ena taka, kaj bi rekel, ekonomska, nizka ekonomska stopnja. Mislim, kaj bi rekel, če grem v Ljubljano, vidim, na primer, pa primerjam z Mariborom, je to velika razlika v
že v ekonomskem smislu. Ampak to za sabo potegne tudi eno doživljanje, zato ker če ti imaš službo, če imaš stvari urejene, je tudi, kaj bi rekel, potem en optimizem. Če pa službe ni, oziroma če je služba slabo plačena, torej da se kombi prebijaš iz meseca v mesec, je potem tudi več teh notranjih stisk, več je tega, kaj bi rekel, teh problemov, s katerimi se človek srečuje. In tukaj naša škofija je kar, kaj bi rekel, v tem smislu se mi zdi kar zahtevna, da je kar veliko ljudi, ki trpijo, da je veliko ljudi, ki tudi, kaj bi rekel, se težko prebijajo iz meseca v mesec, da je veliko ljudi takih, ki se sploh ne morejo, ki so odvisni od pomoči drugih. Tako se mi zdi, da je naša škofija, čeprav ima izredne potencijale, kaj bi rekel, ko pogledam Karitas, mi imamo 95 župnijski Karitas, zelo živo, kar pomeni, da kljub vsemu je veliko dobrega, je veliko, kaj bi rekel, tudi teh potencijalov v tej nadškofiji in to zbuja tudi upanje. Točno tako. Gospod nadškof, kako bi razložili misel, da je krščanska edinost vzor sleherne edinosti? Ja, mislim, edinost je v tem, da jaz znam sprejeti drugega v njegovi enkratnosti in neponovljivosti. Ne? Edinost je vedno v tem, da znam sprejeti tudi različnost drugega. In tukaj se mi zdi, da je ta temelj. Zdaj smo ravno bili priče srečanju patriarha Kirila in papeža. Ne? Čeprav so med nami torej, teoloških razlike zelo malo, ampak tradicija je svoje naredila, ne? Tako da je nekaj razlik med nami, ampak se je pa lepo videlo, da sta brata. In sta tudi pokazala, da sta brata. In tako, kako rekel, se mi zdi, da vsaka edinost je temelji na tem, da drugega sprejmem kot brata ali pa kot sestro, v vsem dostojanstvu in vsem spoštovanju in tudi, da sprejmem različnost drugega. Ne? In na tem gradim, torej, da gledamo na to, kar je dobrega v drugem. Ne? Zato, če vzamemo našo cerkev, cerkev kot občestvo, bratov in sester, Božjih otrok, mi smo po sebi zelo različni, eno od drugega, ne? Ampak povezuje nas Kristus, ne? Povezuje nas to, da smo bratje in sestre. In če to spoštujemo, če na tem gradimo, ne, potem se to občestvo, ta skupnost res pokaže in živi. In zato pravim, da je ta skupnost vzor vsake druge. Ne, ker če na primer samo so neki ekonomski temelji, na katerih ti gradiš neko edinost, ali pa neki, kaj bi rekel, da bomo imeli več, da bomo boljše živeli, da bomo, ne, to so zelo trhli temelji. Ne. Pride na kriza, te temelje zruši in je konec. Medtem, ko pa če ti gradiš na teh, kaj bi rekel, globih temeljih, na pravih vrednotah, potem pa ta edinost, tudi ko pride težave, ko pridejo krize, se ne bo zrušila, ampak bo se še obdavila. To ste nam zelo lepo povedali. Kot vedno smo našo oddajo začeli z molitvi Rožnega venca s Sveto Mašo v Mariborski stolnici, tudi molili smo na Slomškovem grobu. Gospod nadškof, kako vi vidite blaženega škofa Antona Martina Slomška, nam je lahko zgled, morda se navdihnemo po njem? A gotovo, mislim. Se mi zdi, da še premalo poznamo tega velikega moža. Ne? Škoda je to, da naprimer v naših šolah, pri naših vzgoji, je premalo prisotna njegova veličina. Potem pa tudi kot duhovno. Ne? Mene se zdi Slomšek ravno po tej preprostosti, po tej iskrenosti, po tej domačnosti z Bogom nam je velik učitelj. Ne? Njegov odnos z Bogom je bil tako globok, po drugi strani pa zelo preprost. Kot sin do očeta je v tem globokem spoštovanju in v tem povezovanju življenja. Ne? Slomšek je vse to, kaj bi rekel, doživljal kot Božji dar in se za vse to zahvaljeval, vsem tem, se veselil tega in vse to izročal Bogu in vse to klical Božji blagoslov. Tako da se mi zdi, da kaj bi rekel, Slomšek ima nam veliko povedati, da ima še veliko za naučiti, po drugi strani pa je naš priprošnik, se mu lahko priporočamo in se k njemu zatekamo.
In se mi zdi, da se še premalo zatekamo k njemu, ne? Ker, kako bi rekel, dejansko je naš pastir, ne? Je naš, kako bi rekel, sopotnik na poti naše vjere in na poti iskanja Božje bližine. In tukaj se mi zdi, da ko pridejo težave, ko pridejo problemi, da bi se lahko več, kako bi rekel, zatekali k njemu. Ne? In upam, da bomo tudi po kakem čudežu, ki bi bil priznan, da bomo lahko tudi se veselili njegove kanonizacije, torej proglasitev za svetnika. In tega se gotovo želimo, da bi Blažni Slomšek postal sveti Anton Martin Slomšek, da ne bi bil samo, kaj bi rekel, za krajevno cerkev ali pa za Slovenijo, ampak da bi, da bi ga vesolna cerkev tudi častila in da bi tudi za vesolno cerkev bil znamenje. Bog daj, da bi tako bilo. Prej ste menili svetega očeta papeža Frančiška, pa bi se navezal, prihajate iz reda jezuitov, katerom pripada tudi papež Frančišek. Nam poveste, kako vi vidite našega papeža? No, jaz mislim, da je Božji dar. Božji dar za ta čas, v katerem živimo, svojo preprostostjo, svojo neposrednostjo, svojo iskrenostjo, nam je velik vzor. Velik vzor, predvsem pa kaže nam na vsakega človeka, tudi na tistega malega, tistega, ki trpi, ki je v težavah takih in drugačnih. Ne? Zanimivo, da naš svet opeva samo velike osebnosti, slavne osebnosti. Ne? Tega malega človeka, trpečega človeka pozablja in ga ni. Po zaslugi papeža Frančiška pa ravno ta človek prihaja tudi v ospredje, ga postavlja v ospredje in tudi, kaj bi rekel, se zelo zauzema, da bi to trpljenje, v katerem se današnji človek nahaja, da bi iskali rešitve, da bi ga bilo manj tega trpljenja, oziroma krivice in nasilje, ki sta prisotni, da bi tudi to, kaj bi rekel, kar se da z bolj pravičnimi zakoni zmanjšati in olajšati. In tukaj se mi zdi, da papež se nenehno trudi, nenehno prizadeva. Pa še nekaj je potrebno podariti pri papežu, ne, da je človek zelo žive vire. Vire, ki nenehno poudarja živega in delujočega Boga med nami. Ne. In on želi to bližino tega Boga, tega živega, ostalega Gospoda sredi med nami in tudi vabi nas, da bi ga zašutili in šli po poti za njim. Najbolj vesel sem tistih gledalcev, ki so bolni, ostareli oziroma trpeči. Bolezen verjetno ni najslabše, kar nam lahko v življenju se zgodi. Kako vi gledate na križ? Torej, križ je vedno križ. Ampak, če je ta križ osvetljen oziroma ožarjen zarjo velikonočnega jutra, potem dobi svoj globlji smisel. In se mi zdi, da ravno tukaj kristijani smo lahko, kaj bi rekel, na nek način, ne bom rekel veseli, ampak imamo eno bogatstvo, ki ga drugi nimajo. Ne? Križ ostane križ. Trpljenje ostane trpljenje. Ne? Tudi za vernega. Za vso svojo ostrino. Ampak imamo nekoga, ki hodi z nami, ki z nami deli ta križ in ki nam tudi kaže na to, da križ ni zadnje, kar lahko človeka zadene. Da je zadnjo življenje oziroma vstajenje. In zato, kaj bi rekel, nam daje tisto moč in tudi zaupanje, da ta križ lahko sprejmemo in ga tudi darujemo in ko ga darujemo, izgubi svojo ostrino. Vdaja Potih se zelo želimo približati družinam, mladini. Kako vidite našo družino, našo mladino? Torej, današnja družina je v kar težkem, kaj bi rekel, trenutku. Zakaj v težkem? Zato, ker, kaj bi rekel, ta ritem življenja, način življenja gotovo ni naklonjen družini. Ne? Zdaj, ko hodim okrog, vidim, ne? Če starši dopoldne so v službi, oziroma ne samo dopoldne, pa tam do petih, šestih, ne? Prije domov utrujeni, ne? Potem pripravijo neko kosilo ali večerjo. Ne? In zelo malo časa ostaja torej, za družini, da bi bila skupaj. Ne?
veliko časa je narazen. In tako, kako bi rekel, ti odnosi so dosti krat, kako bi rekel, tako se ohladijo, oziroma vedno bolj postajajo plitki. In tudi torej odnos med možem in ženo, pa tudi odnos do otrok. Otroci dosti krat doživljajo to, da so sami, ne, da so prepuščeni samemu sebi. In to gotovo ni lahko. Seveda, zdaj ene družine potem zelo veliko pozornosti dajo na vikend, da so skupaj, da to ne, ene pa še na, ene pa niti to, tega ne. Tako da tukaj vidim kar velik, velik problem. Je pa vsekako družina tista osnovna celica, če je ta zdrava, potem tudi, kaj bi rekel, vzgoja, tako otrok, pa potem tudi mladine, je čisto drugačna, kot pa če je ta osnovna celica v krizi ali pa je ni. Tako da, da sam si res želim to, da bi si družine znali vzeti več časa zase, ker to prinaša blagoslov. Tako v zakonskem, kaj bi rekel, odnosu, kot tudi v družini kot take. Ne? Družina raste in se utrjuje ob skupni mizi, ob druženju ob skupni mizi. Nažalost je zdaj, kako bi rekel, tako malo krat to možno, ker pač, ko sem že prej omenil, zaradi ritma življenja, ampak vseeno, vsaj za vikend se mi zdi pomembno, da si družina zna vzeti čas in res preživeti nekaj trenutkov takole skupaj. Pa tudi, kako bi rekel, zelo pomembno je, da družina zna tudi, kdaj skupaj moliti. Molitev se mi zdi, da je tista, ki utrjuje družinske vezi in ki tudi daje eno smer, ker, kako bi rekel, molitev je iskanje Boga, Božje bližine. In če je Bog v družini, potem je ta družina grajena na tistem pravem temelju, ne, na tistem trdnem temelju. In tudi, ko pride težave, drugače prebrodi, kot pa če tega temelja ni. Glede mladine je pa moje mnenje to, da mladina dostikrat, kako bi rekel, nima prostora, nima kraju, kjer bi se lahko, kako bi rekel, družila, kjer bi lahko našla tisto, kar išče. Včasih celo znotraj cerkve tega ni v družbi, pa je sploh zelo malo. Ne? So pa tiste stvari, ki pa mlade dostikrat odnesejo, ne, v take vode, ker potem, namesto da bi rasli v vsem tem, kar nosijo sebi, začnejo propadati. In to je težava, ko ti vidiš mladega človeka, ki v svetu najlepših let, namesto da bi rasto, pa začne se spuščati in propadati. In to je kar problem. Če v družini molite, oziroma vi svete maše, ostane družina skupaj, je pa verjetno naš blaženi škof Anton Martin Slomšek bil tukaj za tisto nedeljsko šolo zelo lep zgled, ne? No, gotovo. Torej, Anton Martin Slomšek je videl, da vzgoja je zelo pomembna. Torej, tudi vzgoja za neke vrednote, ne? Ker brez nekih vrednot, tistih temeljih vrednot, je težko graditi tako družinsko srečo, kot, kaj bi rekel, tudi družbeno življenje. Ne? In tukaj Slomšek je zelo jasen in ko je zbiral otroke, torej res, da na ene strani jih je učil pisati brat, ne? Po druge strani pa jih je učil, kako biti dobri, kako biti pošteni, kako graditi, tudi, je tudi gradil narodno zavest in tudi kako se biti veseli, da so tukaj, da je to njihov dom in tako. Kaj bi dejali mladi, ki Bog kliče v duhovni poklici, morda naletijo na nerazumevanje v družini, v okolici? Po duhovnikovih rokah prihaja med nas Jezus, zato bi vse gledalce povabil, da molijo za svetost svojih duhovnikov, svojih najbližjih, kajti molite jim naj postane sreča. Torej, mladim, ki čutijo v sebi ta klic, da je Gospod vabi, bi rekel to, da je potrebno biti res iskren, odgovoriti na ta klic, ker odgovoriti na ta klic pomeni tudi sprejeti to Božjo voljo. In če sprejmem Božjo voljo in živim Božjo voljo, potem v življenju tudi najdem svojo pot.
Je pa res, da danes je dosti krat, kaj bi rekel, držine so majhne, včasih gre za edince, ki jih Bog pokliče in je veliko težje potem družini to sprejeti. Razumem to, da je potrebno kar veliko poguma, veliko moči, da nekdo lahko ne potem res se odloči in gre za Gospoda, ne? Ali pa tudi okolje, v katerem živimo, ni najbolj naklonjeno tem duhovnim vrednotam, pa tudi duhovnemu poklicu. Je pa zanimivo, čeprav, kaj bi rekel, na eni strani ta svet ni naklonjen, po drugi strani pa išče. Ne? Cirkev dosti kar gleda kot neki servis, ko ga pa potrebuje, pa išče. Torej, ne more živeti brez tega. Ne? Tako da vsem, ki v sebi čutijo ta klic, bi rekel, da poskušajo res iskreno in pošteno pred Bogom na to odgovor, da se tudi o tem pogovorijo s svojim duhovnim voditeljem, če ga nimajo, da ga najdejo. Vsekakor je koristno, da, kaj bi rekel, v tej stvari res je potrebno biti zelo iskren in tudi stvari razčistiti. Ne? Ker potem je čisto drugače, ko jaz grem na to pot, če sem res sigurno v sebi, da je Gospod tisti, ki me kliče, ker prišle bo je prej, se tudi težave, tudi preizkušnje. Ampak če sem sigurno, da me Gospod kliče, potem ne bo težava, bom na tej poti tudi našel moči, da bom šel naprej. Gospod Načkov, prizadevate si za rast Božjega kraljestva med nami, ali je leto Božjega osmiljena priložnost, da še koga nagovorimo za Jezusa in da sami postanemo boljši? Torej, jaz mislim, da cilj leta usmiljenja je ravno tem, da najprej nas same doseže vaše usmiljenje. Torej, mi sami moramo najprej biti preševalci tega sklanjanja vašega usmiljenja k nam, da nas je vaše usmiljenje doseglo. Ker samo tako, potem smo lahko nosilci tega usmiljena naprej. In jaz mislim, da najboljše in največje preševanje je ravno tem. Ko bomo mi preševalci tega usmiljenja, ko bomo bolj odprti, ko bomo bolj sočutni, ko bomo bolj spoštljivi drug od drugega, bomo s tem tudi največ naredili, da bo tudi mogoče kdo, ki je bil razočaran in se je udalil od cerkve, ne, ker ni našel tega, ker je nekak iskal, bo spoznal, da se cerkev prečiščuje, da je zopet lahko mesto za njega in da bo začutil, da je res tukaj v tem občestvu prostor tudi za njega, da želi to prijateljstvo s Bogom in z bližnjim. Opazil ste, da ste blizu ljudem preprost, da znate človeka nagovoriti, da ste radi z ljudmi, kljub bremenu, ki vam jih nalaga Gospod. Kako vse to zmorete? Ja, kaj bi rekel, včasih lažje, včasih težje. Sam se vedno trudim, torej, da zjutraj res posvetim čas za Boga, torej, da neka vrste temelj, da se postavi zjutraj, ker potem pač ritem življenja preko dneva, pa tudi probleme in težave, ki jih človek sreča preko dneva, je potem lažje prebroditi oziroma se soči z njimi, če si v sebi res pomirjen oziroma čutiš to prisotnost Boga. Sam vidim, da dan, ko mi to ni uspelo, potem sem tudi lahko bolj živčen, včasih tudi napet. Ne? Če mi pa zjutraj to uspelo, potem pa drugače, potem pa se mirim, dobre volje in tako. Zanimivo, da je to je zelo pomembno. Se mi zdi, da ne moreš ti prinašati Boga, če ga sam nimaš. Ne moreš prižigati luči, če jo sam nimaš. Ne moreš prinašati dobrote, če jo sam v sebi nimaš. Tako da tukaj, kaj bi rekel, je neke vrste skrivnost ali pa ključ, kako potem za vse preprostosti in iskrenosti prihajati ljudem. Če v sebi imaš, potem jo ni težko deliti. Točno tako. Zelo dobro se mi zdi, ko ste zelo lansko leto imeli za duhovnike duhovni vikend. Mislim, da je to bogatitev za vse nas. Ja, torej, kaj bi rekel, tudi letos bomo imeli, gremo na te poti naprej. Vsekakor, kaj bi rekel, se mi zdi, da je pomembno, da se duhovniki družimo, pridemo skupaj, da si povemo stvari, tudi tiste stvari, ki so težje, bremena, ki jih nosimo v sebi,
ranjenost, ki jo nosimo v sebi, si moramo zaupati. In to je priložnost, ki preko, da drug drugemu to povemo in da raste prijateljstvo med nami. Potem pa seveda, da tudi kaj lepega, koristnega slišimo oziroma da se v čem okrepimo. Na ta način smo lahko potem bolj priževalci, smo lahko potem bolj znamenje, ker duhovnik ni samo sam oznanjevalec, ampak smo kot občestvo duhovnikov, kot skupnost prešujemo in tukaj je lahko naša moč, če se začuti, da smo duhovniki res povezani med seboj. Kaj bi položili na srce naših gledalcev v koncu te zanimive oddaje? Ja, najprej to, da gredo po poti vire, vsej iskrenosti in vsem poštenju. Torej, iti na pot vire pomeni vsak dan znova se odloči, da grem za Gospodom. Ne? Gospod me vsak dan vabi, hodi za menoj, ne? V poklicu, v delu, ki ga opravljam. In če imam to zavest, ne, da hodim za Gospoda, da, kaj bi rekel, je Gospod tisti, ki gre pred menoj, potem je, kaj bi rekel, moje življenje, moje delo, moje priševanje čisto drugačno. Ne. Je dejansko tudi razodevanje te Božje bližine, razodevanje tega Božjega usmirjenja, te Božje ljubezni. In sam bi se želel ravno to, da bi rastu v viri, ker vira je vedno nekaj, kar raste, kjer nikoli ne možeš reči, da sem pa je že dosegel, jaz sem pa zdaj tako popoln, imam tako močno vero, da sem pa že dosegel. To, kar sem nekje iskal, ne moramo reči tega. Ne? Vira je vedno, kaj bi rekel, je rast. Ne? In zato nikoli ne moramo reči, da smo dosegli eno točko, ker nas Bog vedno znova izziva, vedno znova nas vabi, da gremo naprej. In to je lepota in to je tudi veličina vere. Po Božji previdnosti smo gostili mariborskega nadškofa. Gospod nadškof, zahvaljujem se vam za misli in besede, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, vse dobro. Ostanite še naprej tako blizu ljudem, širite še naprej tako plemenito delo in upam, da bomo v duhu molitve še naprej tako povezani. Hvala in lepo pozdrav vse. Dragi prijatelji, vi pa dajte Boga na prvo mesto v svojem življenju, vsekakor bodo vse stvari na pravem mesto. Povabim vas še enkrat na ta pomolite, da poromate na Slomškov grob v Mariborsko stolnico. Poslovili se bomo pa s tistim morda že malo pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija.